Ljubim vas vabi, da ne bomite na zoče. Spoštovana gospa predsednica Zdravniške zbornice, dr. Gordana Kralj Živčec, spoštovani predsednik Slovenske akademije znanosti in umetnosti, profesor dr. Jože Tronter, spoštovani kolega, minister iz vlade, spoštovani visoki gostje iz Slovenije in iz tujine, gospe in gospode, najprej iskrena hvala za povabilo. Vesel sem, da vas lahko v praznovanju tako visokih obletnic vaše stanovske organizacije nagovorim. In vesel sem seveda, da mi je dala priložnost, da sem ob tako svečanem trenutku danes z vami. Še pred časom sem v knjigi vaše kolegice zdravnice dr. Ljerke Glonar, ki se imenuje Zdravniški utrinek, prebral tole misel. Žrtvuj se brez dela ni uspeha, brez žrtev ni zmage in brez borbe ni veličine. Plačilo za svoje delo išči v uspehu in ne v slavi. Da dosežeš uspeh, je potrebna trdna volja. Vsake svoje sreče kovač za to kuj. Ne jemi pa drugim enake pravice. Z razumom boš vedno obladovala oziroma obladoval položaj. Če se ne boš bal trnja, boš dosegel tudi rože. A tako najdeš mir, zadovoljstvo in srečo. Lahko bi porabili veliko večernila, pa bi najbolj težko bolje opisali vsebino poklica, ki ga opravljate. Te poklic, ki je hkrati poslanstvo, je hkrati tudi zelo velika odgovornost in kot sami veste, velika moralna obveza. Pri vašem poklicu napak pravzaprav ne sme biti. Če so, so lahko večkrat nepopravljive in njihove posledice so zelo hude. Pričakovanja nas uporabnikov pa so ob tem vedno zelo visoka. Pogoji za vaše delo ne vedno najboljši. Finančnih sredstev ni nikoli dovolj. Kritičnost javnosti in medijev, ko včasih vseeno pride do nesreče ali napak, pa zelo velika. Lahko bi rekli vse reči. Ob tem je vsej kritičnosti in visokih zahtevah zahvala vašemu delu premalo krat izrečeno. Zato mi dovolite, da vam še pred čestitko ob visokih obletnicah vaše stanovske organizacije rečem hvala. Hvala vam za neskončen trud, ki ga vlagate v zdravje in blaginjo ljudi v Sloveniji. Kdo je nekod zapisal, da je zdravje ohranjanje ravnotežje v množici spreminjajočih se dogodkov v našem notranjem in zunanjem svetu. Ti nam ta trenutek kot skupnosti žal niso najbolj naklonjeni. Nahajamo se v času, ko je nujno iskanje notranjih rezerv povsod tudi v zdravstvu. Zavedamo se, da je slovenski zdravstveni sistem marsikje preobremenjen. Hkrati v bližnji prihodnosti ne moremo pričakovati večjih prilivov v zdravstveno blagajno, prej manjše. Zato moramo iskati rešitve, ki bodo usmerjene v iskanje prihrankov pri javnih naročilih, v debirokratizacijo in posledično tudi v razbremenitev zdravnikov in medicinskega osebja. Sami najbolje poznate razmere v zdravstvu, veste, kje se lahko bolje organiziramo in kje so še kakšne rezerve. Zato vabljeni tako k oblikovanju zdravstvenih politik v prihodnje, kot tudi k sodelovanju pri premoščanju aktualnih javnofinančnih težav. Kot sami dobro veste, je Zdravniška zbornica Slovenije pomembna stanovska organizacija, katere poslanstvo je tudi skrb za ugled zdravniškega poklica ter visoka moralna in etična načela znotraj stroke.
To nalogo opravljate že vrsto let. Tudi zaradi tega smo lahko danes skupaj ob teh pomembnih in tako visokih jubilejih. Zato v tej priložnosti čestitam vsem članicam in članom zbornice in seveda vsem, ki svojim znanjem in izkušnjami skrbite za naše zdravje, ter se ustvarjate tudi znanstvene dosežke v domačem in svetovnem merilu. To je danes, ko spremimo poživljanje gospodarstva in prepoznavanje novih priložnosti za Slovenijo, še posebej pomembno in prevečkrat pozabljeno. Torej, vsem vam skupaj in zdravniški zbornici v celoti želim uspešno delovanje tudi v prihodnjih 110 letih, danes pa želim lepo čepiti.